Vodilni predstavniki največjih tehnoloških podjetij, vključno z ustanoviteljem Facebooka Markom Zuckerbergom in lastnikom podjetja Tesla Elonom Muskom, so ameriškemu kongresu v Washingtonu predstavili svoje načrte povezane z razvojem in uporabo umetne inteligence. Pogovori o prednostih in nevarnostih te tehnologije so trajali 3 ure. Razlog, zakaj sem tako zelo zagovarjal varnost umetne inteligence, še preden se zgodi kaj groznega, je to, da menim, da so posledice napačnega delovanja umetne inteligence resne. Zato moramo biti proaktivni in ne reaktivni. Vodja demokratske večine v senatu Chuck Schumer je sicer napovedal več pogovorov za zaprtimi vrati, kjer bodo senatorji vodjem tehnoloških gigantov pred pripravo nove zakonodaje lahko postavili več vprašanj o tej tehnologiji, ki se hitro razvija. Mislim, da obstaja velika verjetnost, da bo nastala nekakšna agencija za nadzor umetne inteligence, podobna Zvezni komisiji za komunikacije. Medtem ko je Evropa glede zakonodaje povezane z umetno inteligenco po mnenju nekaterih strokovnjakov že napredovala, se ameriški senatorji soočajo z vedno večjimi pritiski, da država ne bi zaostala za drugimi deli sveta. Mnoge skrbi, da bi nenadzorovana uporaba te tehnologije v Združenih državah Amerike lahko vodila do obsežnejšega širjenja lažnih informacij, botrovala pa bi lahko tudi k izgubi delovnih mest. Če pomislimo na varnostne pasove, jim je avtomobilska industrija zelo dolgo nasprotovala, čeprav so podatki jasno kazali, da so varni, da so bistveno zmanjšali število smrtnih primerov in poškodb. Zato ne želimo biti v položaju, ko se moramo boriti proti predpisom, čeprav gre za varnost. Ne moremo čakati, da milijoni ljudi umrejo v prometnih nesrečah. Pomembno je, da se o tem vprašanju pogovarjamo na višji ravni. Vprašanje je v resnici vprašanje tveganja, ki ga predstavlja civilizacija. Vprašanje, ali se bo ameriškemu kongresu uspelo uskladiti in sprejeti nove zakone, ki bi omejili uporabo umetne inteligence, zaenkrat ostaja odprto. Čeprav se predstavniki republikanske in demokratske stranke strinjajo, da tehnologija s seboj prinaša nekatere slabosti, pa so mnenja glede potencialnih rešitev deljena.